Pozdravljeni v podcastu iz Centra v gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Anton Žlogar, danes selektor U17. Tonči, to drži? U18 pa U19. U18 in U19, se upravičujem. Že napredoval, predtem odlična in dolga nogometna karijera, ena iz tistih, ki je okusil tudi eno od velikih tekmovanj, tako da, Anton, pozdravljen. Vsi te pa poznamo kot Tonči, ne? Ja, dobro večer, lep pozdrav vsem. Hvala za povabilo. Ja, čuj, od kje je ta Tonči? Pa Tonči je, bom rekel, moje ime je Anton, Tonči pa čisto z tega, ker v bistvu so mi to dali eno tako v mladosti ali pa v otroštvu ljubkovalno ime je Tonči, Tonček in pol je ostalo Tonči in tako je potem šlo to naprej, ampak drugače sem po tak, da si dobo, še srednje ime si dobo zraven. Tako. Ok, in seveda pozdravljeni vsi poslušalci. Ponovno vas vabim, da nasledite, delite, všečkate na Facebooku in Instagramu. Tam predvsem nam je želja, da nasledite, da kliknete na sledenje in da absolutno tudi delite kak svoj komentar. Še enkrat na YouTube smo razdelili, tako da imate možnost si pogledati samo tiste dele, ki vas zanimajo, tako da imate pač timestamp in potem lahko samo, če vas zanima določen del pogovora, samo tistega pregledate ali preposlušate in absolutno vabljeni na spletno stran www.izcentrogol.com, kjer pa bomo še dodajali ali pa dodajamo vsebine, ki jih pač ne moramo absolutno dati tukaj čez preko podcasta, preko oddaje. Tako da, v glavnem, mi dva grema v oddajo čistko, jaz, ko sem pregledoval, bom te malo prvo sprovociral, ne, velikrat v prvenstvu sem ugotovil, da si bil drugi, kljub temu, da si dvakrat bil pokalni slovenski prvak, ne, a to pomeni, da te zdaj kaj kot trenerja, kaj bolj žre, pa si bolj tekmovalen, pa bolj želiš zmagovati? Želel sem tudi takrat, ne, ampak je bil, mislim, da takrat je bil Maribor boljši, ko smo bili v Primorju, ko smo bili v Gorici. Mislim, da bi tudi Maribor, pol pa v Olimpiji je pa bila takrat Gorica. Bil sem na Cipru dvakrat tudi državni prvak, tako da sem, bom rekel, to slast naslova okusu. Sigurno, ne vem, vedno sem bil kot nogometaš ali pa tudi po nekih življenjskih načeljih zmagovalec, ampak pač vedno v nekem duhu fair playa in vedno temu, da pač samo eden pride na vrh. Sigurno takrat, če vzamemo pač določene zgodbe, so bile različne. Mi smo takrat kot Primorje, recimo, če se spomnim sezone, mislim, da 95, 96, nekje utirali pot, bili recimo senzacija, ampak v tistem dvoboju z Mariborom je potem so prevladale, bom rekel, in veličina kluba Maribora kot takega, število navijačev, vse skupaj, bom rekel, so takrat je tudi Maribor spomladi res zacvetel vijolice kot take. Mi smo imeli jesenski del, Maribor je bil boljši v spomladanskem. Z Gorico smo prišli takrat tudi do zadnje tekme, ki je pač odločila v Ljudskem vrtu. Spet je mogoče, bom rekel, Maribor je te tekme, dajmo reči, po tradiciji v slovenskem nogometu večinoma potem zmagoval. Odločali so neke malenkosti, bom rekel, spomnim se še danes te tekme, mi neke svojih priložnosti nismo realizirali, Maribor jih je in potem je bil prvak. Kar se tiče Olimpije, pa smo, mislim, da tisto sezono bili celo, imeli smo en birokratsko napako, ko je na tekmi proti Gorici, ki je bila takrat državni prvak, nastopil igralec, ki ni bil zapisan v zapisniku. In, a ni bilo celo tako, da je bil v zapisniku, ampak je imel kartone in ne bi smel igrati? Ni bila ne, jaz, ne, mislim, da je ni bil zapisan v zapisniku. Jaz zdaj točno se ne spomnim, kje je nastal ta šum
v tej napaki. Igral je takrat, mislim, da samo 5 minut, tekma se je končala nič proti nič, ampak kolikor ne bi izgubili mi potem te tekme 3-0 za zeleno mizo, bi bili takrat z Olimpijo prvaki. Ne? Tako da bili smo res dosti krat blizu, ampak na koncu na Cipru sem dvakrat osvojil naslov prvaka in je to res neko nepopisno veselje in poplačan trud za celo sezono. Ne? Je drugače kot pokalni prvak biti? Ja, pokalni je krajša pot. Pokalni zmagovalec je krajša pot. Sistem je bolj na knockout, bom rekel, in moraš biti v obdobjih, ko so pač te pokalne tekme, mogoče z malo sreče pri žrebu, moraš biti v formi. Ne? To je podobno kot reprezentančne akcije in tekme. Ne? Igraš na, ne vem, so obdobje na 2 meseca, da ima reč so določeni termini, in takrat pomeni odličen termin v septembru, ne pomeni, da bo spet odličen v novembru, ker je vprašanje, v kakšni formi so eni ali pa drugi igralci, podobno je v pokalu. Včasih se, bom rekel, tudi mogoče nekateri klubi pač to pokalno tekmovanje podcenjujejo, ampak jaz mislim, da je to zelo pomembno tekmovanje in omogočati nastopanje v Evropi in konec koncev mislim, da za vsak slovenski klub je igranje v Evropi nagrada, bom rekel, ne samo nek finančni kolač, ampak za klub tako tak, ampak tudi za nogometaše, izkušnje, ki jih dobivaš, potovanje, težke tekme in to vse pomeni, po mojem osebnem mnenju, razvoj in primerjavo z evropskimi tekmici. Jaz na to moment mogoče ta tvoj nek naravna nogometna razvoj. Se pravi, ti si štartal si v Izoli, takrat, če sem jaz prav gledal podatke, takrat si ti igral v drugi ligi Izoli. Izola je ravno izpadla iz prve lige, a to drži? Ne. A ti si igral prvo ligo dol? Ja. Jaz sem dal vse kategorije v Izoli. Mislim, da sem zdaj, bom rekel, debitiral takrat prvo tekmo. Mislim, da še ne dopolnil mi 16 leti v Dekanih. Potem je prišlo naslednjo sezono do te reorganizacije iz 21 klubov na 10, mislim, da je bilo zmanjšanje lige. Smo uspeli z Izolo takrat izločiti Šmartno in Ljubljano. Ljubljana je bila takrat tista odločilna tekma za Bežigradom. V Izoli je bilo 0-0, v Ljubljani smo igrali 1-1. Ker je bila Izola se takrat že obadala z velikimi finančnimi težavami in nas je veliko mladih nogometašev dosti prej dobilo priložnost. In potem to je bilo dober za te, ne? Ja, za nas odlično. Sam klub je potem naslednjo sezono izpadel in mislim, da je potem se ni upisal, ni igral v drugi ligi. Mislim, da je takrat klub potem v bistvu bankrotiral, propadel. In jaz sem potem odšel v Ajdovščino, v Premorje. Ja. Ampak tako sem gledal, ne, se pravi, potem je bila Ajdovščina, pa če tako upam, da ne on koga v žalu, koga v klub, ampak vse se mi zdi Gorica malo z malo več tradicije, pa potem Olimpija, ne, se pravi, tako da si rastel vsakič v malo večjih pričakovanjih, pa z malo večjim pritiskom, kljub temu, da ste v Primorju pač igrali, ali pa po mojem mnenju z manjšimi pritiski za to, da se borite za prvaka, ali je to sam občutek od daleč, ko pogledaš? Ne, mi smo takrat prvo sezono v Primorju, mi smo imeli za moj okus odlično ekipo, mešanico mladosti in izkušenj, ker smo se ogromno lahko naučili od Borivoja Lučiča, od Dinka Vrapca, govorim, trener je bil Marin Kovačič, ki je imel, bom rekel, rad mlade nogometaše in mi je dajal priložnost. In ni bil cilj nikoli postavljen, da bi se borili za prvaka. Ampak nam je takrat res, smo dobro igrali. Mi smo imeli, mislim, da v nekem obdobju smo vsako tekmo v Ajdovščini zmagali ali pa dosegli vse 3 zadetke na domačih tekmah. V jesenskem delu mislim, da ogromno tekem v nekem vrstnem redu. Prišli smo na koncu celo do, če se ne motim, v isti sezoni do finala pokala. In je bilo, ja, pritiska kot takega, dajmo reči, ko si ti v enem večjem klubu, kar recimo objektivno Olimpija Maribor sta, ne, v slovenskih razmerah, sigurno največja kluba, je pritisk logičen in, bom rekel, je ta želja po lovorikah mora biti primarna prioriteta.
To v Ajdovščini pač ni bilo, v Gorici tudi ne, da bi rekel, imeli smo dobro ekipo, smo se borili do konca, tudi dobro igrali. Na koncu so imeli v bistvu samo, ne moram reči, samo pokal, ampak liga je bila, ko bi rekel, takrat v tistem obdobju se jaz spominjam, to je bila zelo izenačena liga. Bili so zelo dobri nogometaši še z področja bivše Jugoslavije, ki so takrat po medrepubliški ligi, po razpadu Jugoslavije, ostali v slovenski ligi. Tudi se je investiralo v redu in so bila zelo težka gostovanja. Vsaka tekma je bila težka, nepredvidljiva, jaz se spomnim. To so bila gostovanja v Velenju, na Prevaljah, to govorim za to prvo sezono, ko sem bil v Ajdovščini, Beltinci, izjemno, izjemno težke tekme, ne? Olimpija, Maribor, da ne govorim, ampak tako. In mi smo se pač tako tu razvijali in ja, sam sem pa vedno osebno postavljal prioriteto tega, da sem gledal svoj nek osebni razvoj. Osebni razvoj v temu, da se razvijam in predvsem, da igram. Da igram normalno, nikoli ne veš v življenju, če bi se odločil za eno, drugo, možnosti so vedno bile. Iti tudi v kakšno drugo sredino, ampak sem nekako tako se odločil po občutku in mislim, da na koncu, da če pogledam, če potem načrto pod svojo kariero, sem se, dajmo reči, tudi kar pravilno odločil. No. Ampak karkoli drugo pot bi vzel, mogoče bi bilo boljše ali pa slabše. To pa mislim, da bi marsikdo bil zadovoljen z kariero ali pa z vsem tem, kar si ti imel priložnost, pa si jo tudi dobro izkoristil, da si pač doživel, da si bil tu zraven, da si pač odigral ali pa se dokazoval. Ampak meni je fascinantno vseeno, če gledamo profesionalizem takrat, pa danes je profesionalizem. Se pravi, ti si podvržen si vsakodnevnemu ritmu treniranja, pa še česa drugega zraven, veliko je potovanj, vikendov praktično ni, ampak ti si vseeno uspel v tem času tudi študirati. Kako ti je to uspevalo? moram se tega dotakniti, ker si bil v tem obdobju vseeno, tako se mi je zdel en mal fenomena. Ne. Jaz sem poznal veliko teh igralcev, ki so poskušali študirati, ampak tega študija niso končali ali pa so naredili, ne vem, prvi letnik fakultete, pa je bilo potem to konec. Se pravi, ti si pa študiral še vse to pred Boloncem, ne. Danes je mal drugač, takrat je bilo klasika 4 leta študija, pa potem še eno leto za diplomo nekje. A ste vi imeli na pravni fakulteti kaj drugač? Ne, mi smo imeli 4-letni program, s tem, da jaz sem, mislim, da jaz sem takrat prvi letnik uspel narediti v rednem študijskem letu. Potem so se pa te obveznosti kopičile, tudi na pravni fakulteti so bili dvojčki, trojčki in obseg je bil vedno, vedno večji in sem potem po dve leti delal letnik, ne. Ampak jaz moram reči, da sem imel tako v svoji nogometni karieri kot v življenjski poti, sem imel enega zelo dobrega mentorja, inštruktorja, prijatelja, pokojnega očeta, ki me je vedno spodbujal in je vedno pač težil k temu, da se da ta neka dvojna pot voditi, me je pač pri tem usmerjal in zato sem mu seveda hvaležen. Predvsem v tistem obdobju, ko sem potem končal, ko sem prišel do konca. Jaz kot gimnazijski maturant sem vedel, da v bistvu neko fakulteto, neko visokošolsko izobrazbo bo potrebno končati. Bil sem vedno nekako družboslovec po naravi in me je to vleklo. In kot bi rekel, jaz tudi dan danes kot selektor vedno fante poprašam, kako jim gre v šoli, jih spodbujam k temu, da mislim, da je tudi naše poslanstvo v temu, da jih pravilno usmerjamo, ne glede na to, da so res drugačni časi, da mogoče imajo določene stvari olajšane s temi upravljeni izpiti preko računalnika oziroma nadaljavo, preko določenja nekih izpitnih rokov, govorim še v srednji šoli, ne, kar takrat ni bilo. Imeli smo sicer ta status športnika, ampak moram reči, da ga posebej nismo zlorabljali. Zelo pomembna zadeva, kar se mi zdi, pa je v temu, da ti ta pot, ker jaz sem prepričan, ker sem pač na sebi to dokazal, apsolutno se da jo peljati. Pomembna je samo razporeditev in organizacija časa. In če si ti dovolj discipliniran in imaš prioritete,
se to vse da. Ti, mislim, da ni potrebno, da se ti zdaj učiš po 80 ur na dan, ker potem ti res čas, zmanjka časa za treninge ali pa za neke druge zadeve, ampak usporedno, če si dovolj organiziran, če živiš kot športnik, če živiš športno, če si organiziraš čas, da ostaneš ob 7 zjutraj, pa študiraš, pa greš na trening, poješ kosilo, pa spet malo poštudiraš, greš na drugi trening in mislim, da je to čisto dovolj časa, da gre ta fizični in psihični napor, gre skupaj in se ga da zelo dobro po moji oceni balansirati. Ne. Zdaj, danes seveda so drugačni časi, otroci, bom rekel sam, imam tudi 3 otroke, prihajajo, imajo ogromno nekih informacij, ogromno, bom rekel, ta tehnologija se nenormalno razvija in s tem je treba iti naprej, ampak jaz mislim, da organizacija časa, koncentracija, da to gre skupaj in kot starša, pa kot nekdo, ki vzgaja otroke, jih je treba v to spodbujati in jih v to usmerjati. No, vse meni je zanimivo to, da prvi gost v tej naši drugi sezoni je bil Jaka Bjol, ne, pa je tudi sam rekel zdaj, glede na to, da je reprezentant, da igra eno, moramo reči, zelo težko ligo, ne, da je začel ravno o tem tudi razmišljati, ne, da če se dobro organiziraš, lahko tudi opravlja še dodatne stvari zraven, ker na koncu enkrat bo pač tudi te nogometne kariere verjetno konec, ne, in potem je dober, če imaš še kakšna druga orodja ali pa znanja, ki jih boš lahko uporabljal naprej. Kake so pa kje reakcije, rečemo, ko ti se z igralci pogovarjaš o teh stvareh, kako oni reagirajo, rečemo, na to, da imajo na eni strani, ne vem, nekomu, ko reče, da je vložil svojo čas in sposobnost v to, da boš dober nogometaš, ali pa na drugi strani, ko ti rečeš, vse se da tudi v šolo opraviti, pa še kaj zraven. Ne, jaz bom rekel, jaz nikoli ne poskušam, bom zelo malo izhajati iz tega, ko sem jaz študiral, ko sem jaz igral, to je pač zgodovina. To fanti, pač kdorkoli, verjetno, zdaj prihajajo te generacije, mogoče malo starše, ki jim povejo, kdo je kaj naredil, ali pa se mogoče tudi sami pozanimajo, ampak včasih jim je tako, vsi se zavedajo, da je treba, bom rekel, šolo končati, ampak vse se mi zdi, da včasih, ne vsi, ampak tako malo jemljajo, vse bo, ne, bo šlo, če ne letos, pa se bo malo zavleklo, ne, ampak to, po mojem mnenju, vsako odlašanje je, kot v življenju, je čas, ki ga moraš izkoristiti. Vsako obdobje je namenjeno nečemu in jaz mislim, da posebej v tem obdobju in z vsemi temi možnostmi, ki jih imajo, je res skoraj da z malo truda, jaz mislim, da se da. Jaz vedno pravim, fantje, naredite vsaj minimalno srednjo šolo, morate končati. Noben vas ne sili, da končate ali pa da se upišete na fakultete, ker ni, pa bom rekel, vsak ima svoje želje, svoje, bom rekel, potrebe in ampak neko izobrazbo, poklicno saj je dobro imeti čisto zaradi tega, ker katerokoli stvar delaš, ko enkrat urejaš papirje, te vsak vpraša po izobrazbi. In, bom rekel, če se hočeš sploh konkurirati na trgu, moraš vsaj ta papir imeti, se potem ni, ko bi rekel, je potem življenjska pot, ki te vodi, tvoje znanje, tvoje zanimanje, je dosti drugih faktorov, ki vpliva na to, ampak jaz mislim, da že tudi sama ta usmerjenost k temu, da oni dokončajo šolo ali pa da jih siliš k temu, jih spodbujaš k neki organiziranosti, k samodisciplini, k temu, da imajo manj časa za razmišljati o drugih, bom rekel, neumnostih ali pa o drugih stvareh, ki se jih da, bo rekel, v nekem obdobju dosti lažje na ta način izogniti. To mi je zdaj ravno v tem tvojem malem monologu mi je prišlo na misel. Ne? Tisti, ki je dober organiziran, še vedno najde na koncu tudi čas za vse ostalo, kljub temu, da je opravil zelo veliko stvari. Tisti, ki so pa slabo organizirani, pa sam govoril, nimam časa in ja. ne izkoriščajo tistega, kar bi si želel.
Ok, da še vse en zaključimo malo glede tvojega nogometnega igranja, ker me zanima. Po Cipru vmes si ti postal tudi A-reprezentant, eno veliko tekmovanje, Euro 2000, naše tudi prvo veliko tekmovanje slovenske reprezentance. Kaj je to za te pomenilo? Kako si ti to doživel? Jaz sem takrat bil, mislim, da najmlajši član te reprezentance. Velika nagrada, velika spodbuda, izjemna izkušnja, možnost preživeti, bom rekel, 30 dni priprav, treningov z najboljšimi slovenskimi nogometaši, ki so igrali tudi vidno vlogo v evropskih klubih. Biti zraven v pripravah na tekmo, biti na teh tekmah z takrat Španijo, z Norveško, z Jugoslavijo. Mislim, neprecenljiva izkušnja in jaz takrat, bom rekel, sem se veselil vsakega treninga, vsakega trenutka, ko sem lahko bil zraven. Tako da... Kaka tvoja posebna anekdota iz tega obdobja mogoče? Da ti je tako ostala. Glede na to, da ko si ti tako te reprezentančne akcije po en teden, drugo je pa verjetno potem, ko si pa ti en mesec skupi. Ne? Pa po enem mesecu imamo se radi, pa malo se že sovražimo, pa malo da iščemo tudi nek svoj osebni prostor. Ne? Ja, ampak moram reči, da ta reprezentanca, takrat jaz sem že dala cele kvalifikacije, v katerih sam nisem sodeloval, sem bil samo udeleženec potem, bom rekel, evropskega prvenstva. In v vsem skupnem bivanju se ne spomnim, da bi bilo karkoli, recimo, da narobe. Atmosfera je bila odlična, vzdušje, ampak tu, kaj sem jaz potem, tudi kasneje, ko analiziraš, recimo zdaj kot trener, selektor, ko analiziraš tudi to potem selekcijo, v kateri sem bil, ki je šla pol na svetovno prvenstvo v Rusijo, prevladovala skupina določenih fantov generacij, recimo nekega letnika, dveh, dajmo reči, na leto dni, ki so imeli že toliko skupnih tekem družen in bolj ali manj so bili res dobro selekcionirani in so bili uigrani, da je to potem, mislim, da se tem samo čakalo, kdaj bo neka akcija, kdaj se bodo spet zbrali, ker ni samo, bom rekel, igranje za reprezentanco, apsolutno je čast in je to, jaz mislim, da ni pogodbe ali pa karkoli, kar podpišeš kot tisto, ko ti občutiš ali pa zaslišiš himno svoje države, ko vidiš navijače, ko razveseliš ljudi, ko se tekma zmaga, bom rekel, ko so ljudje ponosni, ampak so te fanti res, mislim, takrat je to bilo vzdušje in se je poznalo, da so že dosti časa bili skupaj, ne, in zato je to bilo res užitek, od provokacij pozitivnih na treningih do spodbujanja, do pomoči, do odličnega vzdušja znotraj hotela, tako da odlično res. To, kar zdaj govoriš, ne, vsi govorimo, ne, da ekipe dozorijo, reprezentanci dozorijo, da potrebujejo neko obdobje. Meni je ravno ta del mi je fascinanten, ker zdaj verjetno kot trener tudi opažaš, ne, koliko se, ne vem, iz leta v leto, sploh če si nekaj let z ekipo, tako ko si zdaj ti, ne, koliko ekipa postaja, določene stvari avtomatizira, in ne potrebuješ reči in lahko samo nadgrajuješ. Vsakič, ko pa prihaja nov trener, pa v bistvu meni ali pa potrebuje štartati ne z nule, ampak z svojimi novimi, s tistimi principi, ki jih pač on išče znotraj reprezentance in tako naprej. Ne? Reci. Pardon, enako je tudi, če prihaja dosti novih igralcev, ne? Hočem reči, isto moraš potem stvari spet ponavljati, ne, in v bistvu je... In vklopiti v sistem dela, ne. Tako, ja, in reprezentanca je kakorkoli delo, vse to verjetno bo kasneje malo svoj, kot sva govorila, je bolj specifično, kot je delo v klubu. Ne, v klubu, ja. Ampak vse, rečemo, meni je zdaj zanimivo, ajde, če gledamo Real Madrid pa Kazemira, ne. Zdaj, večina, upam, da se naspomne, kako je izgledal Kazemiro v tistih prvi ali pa v drugi sezoni, še tudi, ko je prihajal v Real Madrid. K-
Ko, ne vem, jaz sem ga na treh tekmah, vsakič, ko je prišel noter, se mi je zdelo, pa kdo je njega pripeljal, ne teče, ne dobi duela, težave ima in to prilagajanje, ne, na, na sistem ali pa na klub, na, na veličino je verjetno kar zanimivo. A si ti imel kdaj te, te težave, da si potreboval, ne vem, tudi ko si prehajal iz kluba v klub, da si potreboval 3-4 mesece, da si se priklopil na, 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 na to, kako klub diha? V bistvu največja težava... Verjetno meni, tujina, ne? Meni, ja, meni osebno, ampak jaz recimo takrat sem šel v, v, v zimski pauzi, sem šel na Ciper v Paralimni, ki se je boril za obstanek. In sem res, bom rekel, bil v nekem obdobju vrhunske, vrhunske forme in sem igral odlično. Takrat sem v bistvu tudi na Cipru opozoril nase. Kaj se je pol zgodilo? Prišlo je do, v bistvu do pauze, začeli smo priprave in imeli smo pa takrat v tem istem umestnem obdobju tudi reprezentančne tekme. Bom rekel, jaz smo igrali enkrat, se spomnim, mislim, da prijateljsko tekmo z Walesom, pa z Izraelom v Celju, z Walesom smo igrali v, v, v Cardiffu. In na Cipru bila vročina, ne vem, 40 stopinj, bom rekel. In jaz sem imel ogromno težav s tem prilagajanjem, bom rekel, bil sem utrujen in sem rabil takrat res ene tri mesece, da sem v bistvu tudi sam nisem bil zadovoljen s tem, kako igram. Ne. Na srečo sem imel, bom rekel, trenerja, ki je bil iz Izraela, Eli Gutman, odličen trener, ki me je takrat tudi pripeljal. Mislim, da je eden najtrofejnejših tudi izraelskih trenerjev v, v Izraelu, bil je tudi selektor reprezentance pa Makabija z Tel Aviva. In je pač razumel te moje težave in mi je stalo v bistvu v strani, ob strani. Ne? Je vedel, kaj so moje sposobnosti in se potem rabil nek dodaten čas. Drugače, kar se tiče samega prilagajanja v klubih, ko sem prihajal, sem se relativno hitro prilagodil, tako da nisem s tem imel težav. Ok. Eno vprašanje imam še, zakaj ni bilo tebe na Japonskem? Ne, na Japonskem takrat nisem bil med 22-imi, ampak moram reči, če sem čisto objektiven, smo imeli tudi slabo polsezono z Olimpijo. Takrat smo danes del prvenstva in če sem pošten, se nisem niti svojimi igrami zaslužil, da bi bil, recimo, mislim, sigurno so fantje, ki so bili upoklicani, bom rekel te, ko smo bili nekje na robu, čeprav sem bil v kvalifikacijah dosti krat zraven, so si zaslužili takrat bolj kot... Ja, vse en, ti imaš 39 nastopov, imaš za A, pa za mlado si imel 21 nastopov, kakor sem jaz gledal, pa še za mlajše kategorije, tako da ti si v bistvu celoten ta proces reprezentančni vseeno dal, dal čez. Ok, daj, če midva preskočma zdaj malo iz te tvoje igralskega dela v to, kar zdaj pač počneš. Ne? A moram te vprašati, kje se je porodila tvoja želja, da bi bil enkrat nepravnik ali pa kaj podobnega, ampak da si se odločil, da boš trener v nogometu? Porodila se je tako, da v principu sem jaz, mislim, da leta 2003 ali 2004, ko sem diplomiral na pravni fakulteti, sem šel potem na Ciper in sem 7 let, v bistvu sem bil na Cipru 7 let in sem šel popolnoma ven iz, bom rekel, teh pravniških zadev, tudi način življenja se mi je v bistvu spremenil. Bil sem daleč od doma in takrat sem celo razmišljal o nekem obdobju, pa mislim, sem celo upisal magisterij prava, pa ga nisem potem nikoli dokončal, ker ne vem, nisem več našel dovolj energije in moči, da bi tisto obdobje, ko sem recimo prihajal domov po celoletni sezoni na Cipru, da bi ga izkoriščal za študij in za upravljanje izpitov, ker se mi je zdelo bolj pomembno zaradi samega sebe, da preživim čas, da se regeneriram in tako naprej. Potem pa sem 3 leta igral še v Italiji, 2 leti v Pordenonu, leto in pol v Krasu in v bistvu v tistem času sem nekako vedno imel željo, da bi deloval v nogometu, v kakšni vlogi, trenerska me ni nikoli nekako veselila, ampak vseeno sem rekel tudi, če bi kdaj mogoče bil ne vem, športni direktor ali neka taka zadeva me je veselila. Sem rekel, sigurno moraš imeti znanje in izobrazbo, da
določene zakonitosti spoznaš, osvojiš in da veš, o čem se gre. In sem začel usporedno delati trenerske licence. Potem sem se, mislim, da 25. novembra, oziroma na dan mojega rojstnega dne, ker sem začel pri 37 letih začutil, da nisem več sposoben, ne da nisem sposoben, imel sem začel imeti težave s poškodbami, kar jih prej nikoli nisem imel in sem začutil, da je ura, da počasih končam. Igrali smo pa D ligo, ki je izredno močna, bom rekel, kot zamejski klub Kras, ne vem, smo bili v skupini Spadovo s Triestino, če dam tako primer, da bo mogoče poslušalci vedeli, ko smo igrali recimo v Padovi, bilo 10-12 tisoč ljudi takrat na tekmi, mislim, to je liga na dobrem nivoju, poprofesionalna bi rekel. In pač v Krasu se je takrat predsednik odločil, da bi zamenjal pač trenerja, ker smo imeli slabše rezultate in je ponudil pač to priložnost meni. Sam sem jo zagrabil in potem sem nekako padel noč, začelo me je zanimati, začenjal sem gledati drugače na stvari in dokončal potem tudi to v nekem času UEFA pro licenco. Relativno malo nekih pav sem imel trenerskih, ne. Sem tako, kar imel neko kontinuiteto dela, tako da z tega vidika sem sigurno lahko, bom rekel, zadovoljen. Rekel si, da se si opazil zelo veliko razliko. Kaj si hotel reči? Razliko v kako gleda igralec, pa kako mora gledati trener, ali v čem ti je bila največja razlika? A si predstavljal, da je trenersko delo drugačno, če tako rečem? Ne, dokler sam nisem stopil v slačevnico kot trener, sigurno nisem predstavljal določenih stvari v smislu, da ti moraš razmišljati o vsakem od 22-25 nogometašev, ki jih imaš, o temu, da moraš z vsakega najti način, kako z njim komunicirati, da mu pomaga, da on tebi pomaga z dobremi nastopi, da napreduje, da imaš največ ekipa in ti, konec konca, ker si odvisen od rezultatov, največ od nekega posameznika. Da poskušaš najti njegove dobre, slabe strani, kako z vsakim posameznikom delati, ker enkrat ti, ko si igralec, v bistvu gledaš samo tebe, samo zanima, samo sebe gledaš, ne? In tebe ne zanimajo druge stvari. Normalno, če ne igraš, je prva misel, da ne vem, trener te ne mara, trener ima nekaj proti tebi, kakorkoli. Ampak tako je, 11 jih lahko igra in to je sigurno ena izkušnja, ko poskušaš držati to slačilnico, da imaš res predvsem v sredinah, ko ni tisti klasični profesionalizem, bom rekel, ne, da imaš maksimalen učinek treninga in teke. Kak je bil pa, rečemo, koga si imel na razpolago za sodelavce v Krasu, ko si štartal? Si imel pomočnika, trenerja vratarja, fizioterapeuta, kondicijskega, še kaj drugega? Ne, takrat sem imel pomočnika, imel sem trenerja vratarjev in kondicijskega trenerja, ki je bil usporedno tudi fizioterapeut, to je Matej Bombač, ki je, bom rekel, delal tudi zdaj dosti s Žano v tem obdobju, kar so bili ta prehod iz druge v prvo ligo in ki ima tudi svoj ta, bom rekel, center rehabu v Devači, z njim sva zelo dobro sodelovala in sem se tudi od njega dosti stvari, bom rekel, naučil, ker imel že sam, bom rekel, čeprav je mlad, ampak imel že izkušnje in tudi znanje, ker je sam tudi študiral na fakulteti za šport. Kdo ti je bil v tem obdobju, rečemo, če gledaš takrat, ko si se odločil, da postaneš trener, kdo ti je bil tist, ko jaz rad vprašam, ne, kdo ti je tist velikan, na katera ramena bi želel stopiti, zato da boš nadgrajeval tisto znanje, ki ga je nekdo že prej naredil? Kakšen nogomet si ti takrat želel igrati? Jaz sem hitro prišel do spoznanja, da vsi mi bi se želeli igrati všeče, napadale nogomet, hitra igra. Dejstvo pa je, da je najbolj pomembno, da ti oceniš sposobnosti nogometašov, katere imaš na razpolago in katere lahko na nek način igrajo. In potem takem model igre prilagajaš. To je
to je tako nekako moja ocena. Sigurno meni recimo je bil zelo všeč takrat v tistem obdobju mi je bil Fabio Capello. Predvsem zaradi tega, ker so njegove ekipe bile rezultatsko zelo uspešne, so bile zelo pragmatične. Ne? Tako da pol v kasnejšem obdobju, bom rekel, mi je bil všeč Allegri, ki sem predvsem, bom rekel, sem fokusiran na italijanski, ker ga najbolj spremljam, najbolj poznam način igranja. Glede, bom rekel, kakšnega javnega nastopanja mi je sigurno, pa tudi zdaj vidim, kot, da je tudi spremenil miselnost in delo Mourinho v Romi. Njegov način igranja je dosti bolj direkten in dosti bolj nevaren za gol, kot je bil v nekem zadnjem obdobju, kar je bil v Manchesteru. Ne. Tako da sigurno to se razvija, ne, in je apsolutno treba spremljati. Zdaj, sigurno od velikanov v zadnjem obdobju mi je sigurno Klopp mi je najbolj všeč, ker mi je všeč ta njegov način konkretnosti, da je usmerjen direktno proti golu. Okay, ima zelo dobro selekcionirano ekipo, ampak tudi v tej posesti, ko ti gledaš Liverpool, jaz ne vidim, mislim, nikoli mi ne deluje dolgočasna posest držanja žoge, kar recimo dosti krat zdaj v zadnjem obdobju spet opažam pri Manchester City, ne, pri Guardioli, ki je sigurno fenomen, je odličen, ampak včasih imam občutek, da mislim ni zdaj, da jaz sodim, on je vrhunski trener, daleč od tega, ampak za moj osebni okus se mi zdi, da včasih preveč držijo to žogo v svoji posesti, imajo kontrolo in zame kot, ne vem, gledalca ali pa trenerja, ko se učim, je to potem mi je Klop boljše iz tega vidika. Smejim se zaradi tega, ker moram reči, da sem jaz dostkrat bil tako malo kritičen do Guardiole, ravno zaradi tega, ker smo se že pogovarjali, da bi lahko na outlinijo dali gole, ne, da bi bilo bolj zanimivo. Ne. Ampak mi je bil ravno v tem obdobju, ne vem, začetek te sezone, pa mogoče tudi prejšnjo sezono, precej bolj direktno. Mi je bil zelo všeč ravno zaradi tega, ker je bilo velikokrat zaključek, velikokrat v boksu in tako. Ne. Zato se malo smem, ne, tako da... Se pa zagotovo potem tudi obračaš, pa te zanima, na kakšen način ti treneri pristopijo skozi trenažen proces, kje dobivaš te informacije, če jih iščeš? Ja, seveda, mislim, seveda jih iščem. Moram reči, da v nekem, bom rekel, sam spremljam te italijanske revije oziroma strani, ker so tudi analize tekem, treningi, priprava treningov, bom rekel, evropskih velikih klubov. In imeli smo tudi, bom rekel, v tistem prvem obdobju, ko sem bil v reprezentanci, nam je gospod Miklavič takrat ogromno tega znanja oziroma spremljanja tekem in treningov posredoval, tako da iz tega smo potem nekako izhajali in to razvijamo naprej, ampak jaz mislim, da absolutno vsak trener, če želi napredovati, mora spremljati in se mora izobraževati in predvsem ne zato, da kopiraš nekoga, ampak predvsem zato, da si v stiku z nekim napredkom, znanostjo in kako do tega priti. Potem že sam, bom rekel, nek recept narediš po svoje ali pa prilagodiš nogometašem in pogojem, ki jih imaš na razpolago, absolutno. Ampak zanimalo me, rečemo, ko si na Krasu začel glede ekipe, ker potem tvoja pot je šla Brda, Kranj, ponovno Brda in tu so bili ves čas, se pravi, si bil v članskem nogometu, ampak v Brdih zagotov nisi imel toliko na razpolago stvari, ali si imel tako, ko si imel, rečemo, na Krasu? Ne, v Brdih... Si bil bolj sam se prepuščen, ali ne? V Brdih, ja, imel sem pomočnika, trenerja, imel sem trenerja vratarja, tako da, in fizioterapeuta.
Tako da kondicijski del je na te potem tudi slonel. Ja, priprave sem delal, priprave sem v bistvu obe sezoni, pa tudi v Kranju, ko sem bil poletne priprave, sem delal vse sam, nisem imel na razpolago takrat kondicijskega trenerja. Ja. Če narediš zelo na hitro primerjavo, čas, ko si ti igral prvo ligo, pa danes prva liga, kje ti vidiš glavne razlike? Če gledamo, mogoče prvi del v sami igri. A je razlika v igri? Se ti zdi, da je igra ne, boljša, slabša, bolj kombinatorna, bolj direktna? Kje so glavne razlike? Ne, jaz mislim, da sam proces, način treninga je po mojem pri nas gre v pravi smeri. Torej je usmerjen v neko spremljanje sodobnega nogometa. Obdobje, ko smo mi igrali, je bilo pa obdobje, kjer je bilo več kvalitetnejših nogometašov z vidika tujcev. Ne? In od teh si se ti lahko učil. Jaz zdaj, če gledam, bom rekel tudi trenerje, ki smo imeli ali pa način, kako smo takrat trenirali, pač takrat se je to treniralo na tak način. Ne vem, torek dva treninga, ampak to je bil drugi dan po tekmi, to sta bila dva izredno naporna treninga, zjutraj je bil trening neke moči, aerobne kombinacije, sreda je bilo anaerobno, ampak to je bilo, da se je potem mogoče v četrtek je bil fraj dan ali pa trening, se je v petek komaj začela neka priprava na tekmo. Ne? Tudi samih, bom rekel, kar se jaz spomnim, taktično se dosti manj delalo v tistem obdobju, kot se danes dela, kot priprava na nasprotnika ali pa priprava na način igranja, ki ga želiš vzpostaviti. Ne? Tako da tu vidim, da recimo bi rekel, mogoče individualna tehnična kvaliteta je bila takrat boljša, danes pa je, mislim, da priprava na tekmo taktično izvajanje, čisto z vidika trenerjev govorim drugače, bolj usmerjeno nekemu modernemu načinu dela. Ja, okay. Zdaj, ko si rekel, ne, treniranje včasih, jaz se spomnim tistih prvih 14 dni ponavadi ali pa 3 tedne v klubu, ko je igralc ni videl žoge, ne, pa je bilo, ja. Vse je bilo suh del treninga tega danes. Skoraj ni več, ne, pa zelo, včasih fitness ste res zelo redko videli, ne, danes je pa postal nek sestavni del že. Ampak jaz se tu znotraj teh oddaj ves čas se sprašujem, ne, a je tehnično znanje toliko velika razlika, ker ste ga vi ali pa ker smo ga mi toliko več igrali sami na ulici, pa ga mogoče danes otroci nimajo niti časa, če tako malo napelem zadevo. Na? Ker zadnji smo imeli ravno eno tako diskusijo, pa sem rekel, naša šola je bila, mi smo hodili v šolo ob 7, osnovno šolo, pa si ob 1 bil konec. Ne? Pa tudi, če si bil 1 uro pa pol doma, ti je bilo dolg čas, pa si šel pač ven igrati. Potem popovdne še trening, pa zvečer, če je še kaj ostal. Ne? Danes pa, že s tem, ko se je zamaknala, tudi samo za 1 uro pa pol šola, ne? Pa se kasneje gre v šolo, to pomeni tudi, da so dlje časa potem v šoli, zjutraj nihče ne igra. Ne? Potem pa vse več ali manj ostane na nas trenerjih, ne? Kaj bomo mi popovdne v klubu naredili. Ne? In tega individualnega, veliki igre 1-1, 2-2, ko smo jo mi počeli, na gol je bil 2 kamna, ne? Ponavadi. Tega je zelo malo. Ne? Imaš ti podobno mnenje ali meniš, da bi se dalo še kaj drugega narediti, zato da bi se zadeva spremenila? Moje mnenje je enako tvojemu. Ne? Nesporno. Jaz, če se samo vrnem na kratko v čas, ko sem jaz hodil v osnovno šolo, starši so šli ob 7 v službo. Šola začela ob 8, če se namotim, mi ob 7 smo se že zbrani, predšolski pouk smo igrali na 2 gola. Ob 1 je končala šola, si šel domov, naredil nalogo, to, kar je bilo. Do treninga smo se spet dobili, brez GSM-ov, brez točno se je vedlo, tam in tam se dobimo in tam smo igrali. Ne? Potem si šel na trening in v redu, zvečer pač tako je bilo, ampak smo res ogromno preigrali. Jaz mislim, ne, tu sigurno manjka ta igra, ki manjka, kaj ti je ta igra prinašala? Ta igra ti je prinašala sigurno neko tehnično znanje,
prinašala ti je prevaro pozitivno, nogometno, dajala ti je dribling, dajala ti je dvojno podajo, ne vem, karkoli, prepoznavanje različnih situacij, različnih, ker če dosti igraš, so različne situacije. Ampak mi se moramo pač sprijazniti, da tega zdaj več ni. Ne? Tega ni in ga ni verjetno niti v drugih državah. Zdaj, treba je sigurno najti način, jaz kar recimo opažam in tudi z dosti, bom rekel, trenerji ali pa bivšimi soigralci, ko se pogovarjamo, da recimo predvsem tudi v teh mlajših kategorijah, ne vem, v 9, 10, recimo jaz zdaj malo več to gledam, ker tudi sin pač igra, trenira in preveč tudi strani staršo ali pa vidim, preveč usmerja, ne pusti se mi improvizacije. Bom rekel, rezultat, jaz osebno se ne, se je lepo vedno zmagati, je prav, ampak pri tej starosti se otroci morajo razvijati. Kdor ne podaja, kdor driblja, razvija neko drugo stvar, ampak ga bo že čez čas mogoče neka skupina fantov v to usmerila, ker ga bo, bom rekel, ali zločila, ali bo sam prepoznal situacijo. Torej, se mi zdi, da družba naša kot taka preveč ustvarjamo vodene otroke. Vodene v vseh segmentih, pač, ne, zdaj konkretno tudi v nogometu. In tu sigurno bi mogoče mogli najti nek način, ker te igre pač pred samim na igrišču jo je vedno manj, ali pa bistveno manj, kot smo mi bili. Ampak tudi sistem šolski je drugačen, kot je bil, kot smo mi bili. Ne? Jaz, meni se zdi, da jaz se sprehajam recimo po Izoli od ponedeljka do petka, otroci, ki so, ne vem, od četrtega razreda, jih med tednom razen na, bom rekel, kar imajo teh izvenšolskih dejavnosti, jih na igrišču ali pred blokom ali kjerkoli, jih ne videva. Ne? In mogoče bi se tudi tu mogli vprašati, če je z samim tem sistemom kaj ne robi. Ne? Se to ne gre samo za nogomet, ker generalno lahko tudi za druge športe. Verjetno imajo podobne težave se ukvarjajo. Ne? Ali pa mogoče tudi ti verjetno boljše veš kot jaz, ker pač delaš v šolstvu, ali pa se strinja z mano. Pa... Ja, generalno, ravno danes, mislim, da sem opazil, da je en članek prišel, zdaj ponovno, se pravi, obdobje april je testiranje športno-vzgojni karton v šolah. Ne? Zdaj še dodatno po 2 letih dele naše epidemije, ne? Bomo imeli naslednjih 10 let kaj delati, ker so rezultati ne da so slabi, ampak res slabi, ker sta se zgodila dva dejavnika. Eno je upad motoričnih sposobnosti, drugo je pa povečanje telesne teže, kjer otroci niso močni, ampak so debeli. Ne? Tako da bomo imeli kaj zadelati. Ne? Tako da tu bo tudi po moje morala država narediti kak korak nasproti, kak uro športa več dati v šole, zaradi tega, da bomo dobili zdravo družbo. No? Doktor Starc je danes v članku pač izpostavil to, da se lahko pričakuje, da bojo ti otroci, ko bojo končali šolo in bojo šli v službo, bodo, se pravi, njihova delovna storilnost lahko se pričakuje, da bo za 15% slabša. Kar pomeni 15% slabša delovna sila, ne o tem, kar se midva pogovarjamo v igrišču, ampak govorimo o kako bo nekdo upravljalo delo v službi, ker bo imel ali zdravstvene težave, ali pa slabšo koncentracijo, ali karkoli drugega. Pač, ne. Tako da, ja. Zato tudi imamo ta nasloga, ne, da nogomet ali pa šport pač veliko več, ko sam zmaga in poraz. Tako da, okay. Jaz bi te upozoril, prvi pol čas smo odigrala, tako da grema kar naprej v drugega. Grema v drugega, zdaj v ta del, kjer si ti danes. Se pravi, ti si zaključiš kariero, imaš 4-5 sezon članskega, trenerskega dela in se podaš v neznano novo področje, ne, mladinskega nogometa. Kaj si si sploh mislil ali pa kaj si si predstavljal, kako bo to zgledalo ali si predstavljal glede na to, da bo to vsem reprezentančna selekcija, da bomo mi govorili o nekem nivoju primerljivem članskemu nogometu? Ja, jaz sem že iz tega izhajal, ne, ko sem prevzel to pač selektorsko vlogo, pa selektorsko funkcijo, sem sigurno iz tega izhajal, da predvsem je treba
dobro, dober monitoring, to pomeni spoznati čim hitreje fantje, čim več tekem si pogledati. Sam način dela pa, bom rekel, smo in to še dan danes zelo dobro sodelujemo s selektorji med sabo, si pomagamo, komuniciramo, tako da sem se relativno z tega vidika zelo hitro upeljal v sam proces dela. Sodeloval sem na pripravah z drugimi selektorji, tako da sem hitro videl, kaj se počne. Lahko tu samo malo prekinem. Zanima me, glede na to, da zdaj, ko gledaš ti članski nogomet, vraj, ti imaš sem tu neke odrasle ljudi, s katerimi, recimo, da imamo lahko dosto odrasel pogovor. Ne? Ti si začel z selekcijo U15, ne? U17, pardon. Ampak vsem, to, jaz se včasih šalim, ne? U17 je hormonsko najbolj nevarna skupina, kjer si vse vedo, pa nič ne vedo, ne? Zelo divji nogomet je men, ta kadetska liga, si še okay pogledati, kako zgledajo, ne vem, ti igravci v naši prvi slovenski ligi, prej preden si vzel stvar v roke? Dosti tekem sem gledal že prej, ker sem spremljal zaradi tega, ker tudi ko sem bil že prej trener v Krasu, pa pol v Brdih, sem vedno iskal oziroma gledal nogometaše, ker takrat v Krasu si mogel imeti 4 nogometaše mlajše poletnikih, ki so mogli igrati v prvi ekipi. Potem v Brdih je bilo vedno interesantno dobiti nogometaša, ki je izhodni mladinec. Ne? In sem, te tekme sem gledal, sem spremljal, tako da imel sem tudi takrat trener Kopra, je bil Igor Božič, s katerim sva zelo dobra prijatelja in sem tudi zaradi njega hodil gledati te tekme in sem tako, sem spoznal, ja, sem že poznal, ni da, pa tudi recimo v nekem obdobju, ko sem bil tudi trener v Kranju, ko mi je čas dovoljeval, sem šel pogledati kadetsko mladinsko tekmo, tako da moraš, mislim, da ti kot trener moraš spremljati, ne, zdaj pa se selektor kakorkoli, ti moraš imeti čim več nekih podatkov, nekih smernic in vedno se lahko nekaj naučiš, ne, iz tega. Tako da sem gledal, ja, sem. Si, tako da si malo si vse en pričakoval, ampak kaj te je najbolj presenetilo v delu z mladimi? Ma, presenetilo, da bi rekel, sigurno je ta odnos, ma ne odnos, človeški odnos je vedno enak, ampak vseeno so to otroci, ne? In vseeno z njimi drugače govoriš in ti si njihov vzornik in ti jih usmerjaš in je po mojem ta dejavnik zelo pomemben. Kar se tiče same izvedbe treningov je bil zamišljen, recimo sigurno usmerjen, predvsej podoben kot nek članski trening z drugačnimi obremenitvami, z glede na njihovo, bom rekel, še vedno so to fanti v razvoju, pomankljivo tehnično znanje v večjem prostoru, ko delaš recimo neko igralno obliko z člani, ne, da neka vaja, bom rekel, lažje uspe, da jo dojemajo. In to so stvari, na katere sem se mogel sigurno pripraviti. Zelo, zelo pomembna stvar pa je, po mojem mnenju, ko ti začutiš kvaliteto evropskega nivoja. To pomeni, ko ti začutiš po 2-3 tekmah, kaj prinaša evropski nivo, vidiš potem tudi pri sami selekciji fantov, kaj ti lahko nekdo mogoče da, ali mogoče nekdo, ki ekstremno, mislim, ali pa izstopa, je tudi dober nogometaš, pa vidiš, da zaradi nekih drugih karakteristik ocenjuješ, da ni v tem trenutku danem konkurenčen, nikoli pa noben igralec ni in ne sme biti odpisan, ker so to fantje, ki se še vedno razvijajo in ker so fantje, za katerega mogoče ti v nekem obdobju veš, da predvidevaš, da bo napredoval ali pa da bo še zrastel ali pa da se bo razvil, nekdo pa je že razvit in mogoče tudi je že dosegel nek svoj limit. Ne? Ampak za ta evropski nivo potrebuješ v bistvu najbolj igralce, ki lahko to hitrost, agresivnost prenašajo na teh evropskih tekmah. Ker zdaj, ko pogledamo mi reprezentanco, ne, reprezentance tekmujete. Se pravi, vas zanima
na koncu verjetno bolj rezultat, kot pa sam neka, kako bo igra izgledala. Zdaj, če mal karikira, ne, jaz pač kot trener mladincev kadetov v tej naši državni ligi sem imel vedno občutek, pač Maribor, Olimpija, Domžale je osnovni cilj, da si prvak. Ne, včasih se potem še je kdo zrave našel, kaka Gorica ali kak Koper ali kak, tako, ne. Ampak generalno ostali so nekje zadovoljni več ali manj s tem, da so nekje v sredini lestvice in da proizvedejo igralca dva, se pravi skozi mogoče malo rizično igro tudi, malo več. Ne. Koliko je te obremenitev postala, rečemo, da ti je imperativno res to, da ti zmaguješ in da poskušaš, ne vem, pač normalno vam je vedno cilj, da se pride na evropsko prvenstvo, ker je pač to tist nek osnovna želja ali pa cilj za to, da se potem rejtingi reprezentanc tudi dviguje. Ne? Ja, jaz to v bistvu sigurno rezultat je pomemben dejavnik, ker vseeno reprezentanca je ogledalo neke lige ali pa ogledalo neke generacije. Je prav, da se pač tekmuje. Vsekakor pa, bom rekel, zdaj v tem času, ko smo imeli recimo 4-dnevne aktivnosti, ko imaš 2 tekmi, sem vedno težil in gledal k temu, pač, ker sem zdaj selektor te reprezentance letnika 2-4, da ponudim priložnost vsem nogometašem. Sam to, če povem, se pravi, to je reprezentanca U18, ki ni v tekmovalnem ciklu. Ki gre z junijem, postane U19 in gre v septembrske kvalifikacije. Ja. Tako, ja. Zdaj, sam, lahko nam to razložiš, kaj pomeni, ker 17 in 19 sta v kvalifikacijskem ciklu, 16 pa 18 pa ne, ne? Ja, kvalifikacijski cikel je, v bistvu imaš 2 kroga tekmovanj, prvi krog in potem, če si prvi ali drugi, pri U17 celo velika možnost, če si tretji, da greš v potem ta tako imenovani elite round, kar je uspelo slovenski letos reprezentanci U17, ki je potem žal v Radencih izpadla, ko so šli Turki pa Srbi na evropsko prvenstvo, ne, ki so bili res blizu, da bi šli. Pri U19 je sistem tak, da mislim, prve dva iz prvega kroga greste naprej iz skupine, iz elite rounda, potem pa gre samo, mislim, da zmagovalec in je bistveno težje recimo z U19 prit na evropsko prvenstvo. Ne. Tako da letos mi imamo skupino na Nizozemskem igramo, mislim, da 20. septembra prva tekma. Imamo po skupini Severno Irsko, Moldavijo pa Nizozemsko. Jaz tudi računam, da bo tak vrstni red tekem nekje ponovadi to tako. Ko bi rekel, težka skupina, ampak če se vrnem na tisto, kar sem prej govoril, ja, rezultat je pomemben, ampak pomembno je tudi spoznati sposobnosti igralcev. Zdaj, normalno, bolj ko se bi bližile kvalifikacije, bolj bomo gledali samo, mislim, ne samo rezultat, ampak bomo igrali na rezultat, ampak jaz mislim, da vseeno vsaka tekma je zgodba zase. Mi se pripravljamo na vsakega nasprotnika posebej, imamo določene principe v igri, v svojem modelu igre, od katerih ne odstopamo, jih na treningih ponavljamo, ampak vedno imamo pač možnost, da je v današnjem tehnološkem svetu video analiz, imaš možnost priprave na nasprotnika, tako da vedno izkoriščamo in nekje ocenjujemo, kakšna tekma bi lahko bila in temu primerno pripravljamo ekipo. Tako da jaz poskušam delati tudi dosti na fazi napada in na temu, da poskušamo si čim več nekih priložnosti ustvariti. Ne. Mi smo imeli zdaj recimo 2 tekme z Azerbajdžanom, ki smo jo dobili, 2. tekmo, ko smo boljše spoznali, ker res oni niso bili pa nikjer dosegljivi, ni bilo mogoče nikjer analizirati. Smo se na 2. tekmo dosti bolje lahko glede na njih torej pripravili in smo dobro zgledali, nam pač šepla realizacija. Tako da
ampak sem bil zadovoljen s to igro in pripravo do teh zadnjih 20 metrov. Potem realizacija sama, tudi priložnosti so se stvarile, bila slaba, pa smo na koncu vseeno dvakrat zasluženo zmagali. Ne? Ko si rekel zdaj, da se pripravljate na nasprotnika, se pravi, večinoma so to pač video, verjetno, orodja, ne? Reprezentanca isto uporablja Instat, kot naša prva liga. Ja. Se pravi, imamo za mlajše reprezentante posebej video analitika ali je Dejan Kopasič zadolžen za celo na zise? Ja, Dejan Kopasič je naš video analitik in nam v bistvu pripravlja te video analize v pripravi na nasprotnika. Je pa res, da potem tudi dosti delamo sami analize, ker ponavadi se igra, ponavadi igra z enim nasprotnikom, igraš pa torek pa četrtek, ne, recimo, da. In potem po torkovi tekmi narediš analizo svoje ekipe in narediš tudi malo, dodaš to analizo, mogoče, ker boljše spoznaš nasprotnika, da ga vidiš, da v sredo na treningu lahko nekako narediš neko pripravo na njih, tako da zdaj recimo Kopasič ne naredi na prvo tekmo ponovadi ali pa na kvalifikacijah prve dve tekmi video pripravo na nasprotnika, s tem, da jaz oziroma tudi ostali selektori, ker imamo pač možnost, dobimo posnetek recimo celih tekem, pa tudi sam pogledaš pa narediš, da dobiš neko informacijo in da se lažje pripraviš na nasprotnika. Ja, ok. Zdaj, umenil si, imate večino akcij, imate dolge 4 dni. Ne? Kako ti izkoristiš te 4 dni, glede na to, da imaš še 2 tekme znotraj teh 4 dni? Ne? Drži tako. Tako da vi se ponavadi dobivate od ponedeljka do četrtka, ne? Še vedno tako, da potem petek prihaja nazaj v klub, pa potem za vikend igrajo za klube, ne? Igravci. Ja, mi smo zdaj to akcijo z Azerbajdžanom smo imeli v bistvu srečo, da je imela U17 kvalifikacije v Radencih in za vikend ni bilo kola, tako da smo se zbrali, bom rekel, šla nogometna zveza pa direktor Pavlin res na roko, smo v bistvu dobili dan več, tako da smo lahko izkoristili takoj za dva treninga, kot so fanti v soboto niso imeli tekem. In smo tako v nedeljo naredili 2 treninga. Zdaj, glede na to, da v soboto so bili prosti in ima potrebno v nedeljo dopoldne tako delati regeneracije, tako da smo naredili dopoldne trening faze branjenja, ker smo ponovili fazo branjenja, popoldne pa fazo napada in seveda vedno poskušamo v sklopu tega treninga prit v sam kompleks, to pomeni, da celotno ekipo povežemo. Ne? Začnemo nekako s treningom, da se ločita nogometaši, ki igrajo v obrambni vrsti in mogoče vzamemo še kakšnega zveznega igralca, ponavljamo te določene principe na odprto žogo, če igralec obrne s hrbtom, izhode, vezni, ofenzivni pa napadalci ponavljajo kakšne linije gibanja in potem poskusimo to se skupaj dati skupaj in že začenjamo neko pripravo na samo tekmo. Zdaj izkoristimo ponavadi tudi to, da vmes damo vajo, delamo dosti, recimo, ker se izhajamo iz tega našega modela, kontra pritiska, to pomeni so določene vaje, ko poskušaš vaditi ta kontra pritisk, izgubljeno žogo in potem imamo trening ali to 9-9 z različnimi zahtevami po oduzeti tako iskanje globine, zaključevanje napadov in na koncu ponovadi vedno končamo tudi vodena igra in potem še prosta igra. Ponavadi na skrajšanem igrišču ali igrate na celem? Vedno počnemo na skrajšanem igrišču. Zakaj? Čisto zaradi tega, da imajo ponavadi recimo ta igra je nekje 16-16, označimo tudi cone, da poskušamo, da je ekipa vedno v
kompaktna, v dveh conah, težimo k tej kompaktnosti in težimo k temu, da je čim več ponovitev. Bodi si udarcev, bodi si duelov, bodi si pokrivan. In zato, ker v reprezentanci moraš predvsem izkoristiti to, da v treningu zbereš tisto, kar boš potreboval na tekmi, da tisto narediš. Nimaš časa za izgubo časa z določenimi stvarmi, ki ti na tekmi, recimo, da je premalo časa, da jih ne moreš toliko krat ponavljati. Ne. Ti moraš trening pripraviti izključno na zahteve, ki jih imaš v sami tekmi. Ok, ampak rečemo, zdaj, če gledamo, da vi igrate torek, četrtek tekme, ne? Ponedeljkov dan, kako izgleda, rečemo, zate v reprezentanci? Kaj ti, kak izgleda en ta ponedeljek, pa potem rečemo en torek? A ponedeljek ponavadi, kakorkoli, če je tako, izkoristimo... Mislil sem čisto ono fizično, se pravi, imate zjutraj, ne vem, v 8 skupni zajtrk. Ja, zajtrk, ponovadi trening, nogometaši, ki so... Kdaj sediš z ekipo pred treningom? En dan prej že ali po zajtrku, kaj se bo delalo? Če se dobimo ponedeljek do povdne, recimo se dobimo direktno na mesto, kjer imamo pač zbor. Naredimo recimo, da trening pred treningom povem fantom, kaj bomo delali, se seznanim, oziroma že to sem prej seznanjen s tem, kdo je imel v nedeljo tekmo, kdo je imel v soboto. Regeneracijo vedno naredimo, prvi trening naredimo z vajami mobilnosti, gibljivosti. Potem imamo, če je večina igralcev, ki so igrali v nedeljo, naredimo regeneracijo v smislu linij gibanja, torej v taki obliki, ne v klasični neke regeneraciji vozenja, ne vem, ali pa je na voljo, recimo lahko fitnessu kolesa ali pa da tečejo okoli igrišča. Skušamo izkoristiti za to, da že izkoristimo tudi taktično pripravo. Popodne pa potem imamo pač, gremo v hotel, kosilo, počitek. Kaj ti delaš v tem času? Ti verjetno ne počivaš, ko igralci počivajo. Ne, jaz ne. Jaz imam, že pred tem imam sestanek za svojim štabom, imam na voljo dva pomočnika, imam trenerja vratarjev. Gremo skozi celotno proces treninga, pripravimo, v bistvu si razdelimo naloge pri sami pripravi igrišča, pri tem, kdo bo delal s katero skupino nogometašev, kaj bo delal, na kaj bo pozoren, tudi v sami, recimo, igri, ko imamo bodi si vodeno igro, bodi si igro, je vsak od trenerjev zadolžen. Eden je za obrambne nogometaše, eden je za napadalce, jaz potem poskušam pogledati met vse. Normalno, če trening kot tak namenjen v fazi napada, smo potem bolj pozorni na stvari, ki jih morajo izvajati v fazi napada in obratno, če je faza branjenja. Vsak trening se snema in se ga potem, ga tudi jaz ga pogledam, ga malo, bom rekel, ga zanaliziramo in ponovadi po treningu, zvečer, po večerji imamo vedno s fanti sestanek in poskušamo, ampak to predvsem tudi v kakšnih pripravah z videoposnetki evropskih tekem, Champions, recimo nekih Champions League, reprezentančnih tekem, poskušamo pokazati zadeve, katere bi si mi želeli, da bi si v igri, da bi jih realizirali, ker se mi zdi, da je pač to najboljši način predstavitve in razumevanja tudi fantov, kaj si mi želimo jim predstaviti. Ne. Ampak zdaj, se pravi, kosilo, ti imaš verjetno neke svoje procedure še, pregleduješ verjetno trening, korigiraš, kaj bo še popoldne delal, popodanski trening in smo rekla zvečer sestanek. To pa pomeni, se pravi, drugi dan, ko se igra tekma, dopoldne vi naredite kaj na igrišču ali ne? Na igrišču jaz bom rekel, glede na to, da so tekme ponavadi okoli 3-4, gremo na sprehod. In v sklopu tega sprehoda naredimo določene vaje gibljivosti, raztezne vaje in pa
ponovadi naredimo kakšne dve, tri igrice, da so tudi fantom zanimive, da se malo sprostijo in čisto razbremenijo misli na samo tekmo. Ne. Po temu gremo pač nazaj v hotel, imamo kosilo, po kosilu se usedemo s fanti, imamo pripravo na tekmo, postava, kaj si želimo v tekmi, kako bomo nasprotnika, pač to, kar smo delali na treningih, samo ponovimo, z mogoče včasih tudi s kakšnom videoposnetkom, že prej odigranih tekem, kar je bilo dobrih stvari in pokažemo in potem odidemo na tekmo in tekmo odigramo. To je to. In ko ja. Himna zaigra, pol veš, da je nekaj drugače. Ne? Pol je to, ja. Pol je to. Pol čakamo. Ti je drugače zdaj, ko igraš sploh te kvalifikacijske tekme kot selektor, ko igraš himna, kot takrat, ko si bil kot igralec pa igrala himna? Ma ne, meni je to isto. To je isto, ker bom rekel, lepo je, ko je himna, peli smo jo, ko smo igrali, pojemo zdaj kot trenerski štab in mislim, da je to en tak adrenalin, ki ti da in je to, jaz doživljam enako. Zdaj, če gledamo tvoje delo, ne vem pa, ko ni teh akcij, se pravi, zdaj predstavljamo si, verjetno marsikdo misli, da selektor v tem času ko ni akcije, ne potrebuje nič delati, se pravi, potrebuje samo takrat, ko pride na zbor, da je pripravljen za dva treninga, ostalo so itak tekme, pa malo se še pogovorimo in to je to. Dej nam predstav, kaj pa tebe vse čaka, ko pa ni reprezentančnih akcij, kaj vse moraš narediti, da boš zbral fante tiste, ki so, ki bi nej nastopali? Ja, verjetno imate tudi, pardon, ko sem prekinil, verjetno imate tudi selektori, tako ko si že prej rekel, ne, si pomagate, sodelujete, ti verjetno tudi sodeluješ z drugimi reprezentancami, se pravi selekcijami. Kako to zgleda, rečemo, en vaš normalen teden? Glede na to, da so zdaj dosti krat se dogaja, da so te akcije se predvsem med sabo so istočasno. Včasih niso bile. So bile, bom rekel, tudi izven teh UEFA-nih terminov. Dan danes se vse bolj teži k temu, da so te akcije v UEFA-nih terminih. Mogoče te U15, U16 še imajo, je lažje. Tako da si v bistvu smo manj prisotni drug pri drugem na samih, ko bi rekel, pripravah. Drugače pa je tako, recimo, da po odigrani neki tekmi imamo, bom rekel, se spiše poročilo pač o odigrani tekmi, se naredi analiza. Potem jaz ponovadi poskušam obvestiti klube, tako je, kako igralci, če prihajajo zdravi, če je bila kakšna posebnost. In glavna zadeva seveda je v tem času monitoring, torej spremljanje potencialnih reprezentantov. Tako da jaz v bistvu vikende ali pa če so tekme med tednom, poskušam čim več tekem ujeti. Zdaj imamo srečo tudi, da so tekme prve slovenske mladinske lige na Istatu, tako da lahko tudi tam pogledamo, ampak sam poskušam največ gledati v živo. Zadnjič sem imel recimo srečo, da so bile tekme razporejene v nekem krajšem obdobju na 2 uri, ker sem se premikal na 15 minut, tako da sem uspel ujeti 3 tekme, ne? Kar pomeni, da sem videl 6 ekip, jutri grem pogledati tudi 3 tekme, in to je to, v bistvu spremljam nogometaše, poskušam komunicirati s klubi in zdaj že izkoristim seveda čas, da delam počasi analizo, dobil sem posnetke 2 tekem Severne Irske, ki bo predvidevan, da naš prvi nasprotnik v kvalifikacijah, da se poskušam pogledati. In seveda potem že pride tudi priprava pri naslednji akciji že na prvega nasprotnika, s katerim igramo. Ne? Imate selektori med sabo dost
podoben pogled na to, kako bi naj slovenska nogometna reprezentanca igrala, ali imate določeno, kako bi naj slovenska nogometna reprezentanca igrala? Ne, se, model igre je bil določen, tako da mi v bistvu, jaz pa Radoslavljevič ga v bistvu so bila že prej, ne, kot selektorja, zdaj sta potem bil tudi Boštjan Cesarino obdobje krajše, pa sta Mišo Brečko pa Vugdalič, tako da imamo to skupno idejo o igranju določeno in bom rekel k temu, poskušamo težiti, sem temu slediti v smislu tega, da poskušamo biti v fazi branjenja maksimalno kompaktni, agresivni, poskušamo izvajati pa trenirati vaje kontra pritiska in v trenutku dozete žoge biti čim bolj direkten in usmerjen proti golu. Ne. Tako da to so neke te zahteve, iz katerih tudi potem pri sami sestavi treninga izhajaš, pri sestavi treninga kot takega smo pa, bom rekel, precej imaš neke svobode. Ne. Kje ti vidiš, da imajo naši mladi igralci največ težav glede na moderne zahteve nogometa? So to prehodi, so to, ne vem, ta pritisk, se pravi drug pritisk na pozgobljeni žogi, je to tehnične težave, kje ti vidiš, da je največ možnosti, da se naredi nek napredek, ali pa kje bi morali mogoče klubi dati več poudarka? No, jaz mislim, da predvsem tehnično znanje bi moralo biti boljše, bi lahko bilo boljše, no, bom rekel tako. Preveč se mi zdi, da se dogaja vseeno, zakaj, ker na teh evropskih tekmah se dogaja veliko, zelo hitro, ne? Bom rekel, nasprotniki so zelo agresivni, dan danes skoraj da ni reprezentance, da bi ti rekel, da si izrazit favorit. Nogomet v vseh državah se veliko investira, je šel izredno naprej. In vsaka tekma je izredno težka in je potem prihaja do, sam jaz opazam, do prevelikega števila tehničnih napak. In seveda včasih tudi upažaš kakšno taktično pomankljivost v sami postavitvi, usmerjenosti, postavljanju telesa, ampak bom rekel, moram reči, da opažam pa pri fantih, ki pridejo v reprezentanco, a to sem že tudi z drugimi selekcijami, s katerimi sem bil, da zelo hitro napredujejo, zelo hitro osvajajo to znanje. Zdaj, normalno, tudi kvaliteta treninga je ponovadi drugi, tretji trening je odlična. Boljša kot prvi trening. Rabijo nekaj časa, da pridejo, da se adaptirajo in prihajajo pa zelo motivirani in moram reči, da vsi z veseljem prihajajo, da ni nobenih težav, da so fantje zelo veseli, ko pridejo na to akcijo in tudi vsak trening in tekmo, ne glede na potem rezultat, dajo res od sebe. Jaz vsem času teh treningov težko da rečem, mogoče enkrat, dvakrat, da se je zgodilo, da so bili res tako nerazpoloženi ali pa da trening kot tak ni, ko si kot trener ali pa kot selektor, ko nisi zadovoljen za izvedbo. Drugače je vedno z odnosom, z željo, moram reči, da lahko fante vse generacije, ki sem treniral, lahko samo pohvalim. Nočeš biti preveč kritičen, vidim, ampak rečemo, če gledaš tudi, ne vem, ti praviš, da gledaš veliko, se pravi, našo prvo mladinsko pa kadetsko ligo, ker jo pač moraš, ne, drugače ne moraš videti vseh igralcev, ampak kje vse en meniš, ne vem, da imamo mi problema, je to v neki individualnih taktikah, da imamo mi problem, ne vem, v conskem načinu branjenja pred golom, da imamo težavo visokega pritiska, a imamo težavo reakciji po usvojeni ali pa po izgubljeni žogi, pač kaj, verjetno imamo malo nekih trendov, ne, se nam dogajajo. Ne. Ne vem, zdaj, da rečem tako mogoče, v mojem času se mi je vseeno zdelo, da je veliko preveč preskok igre na silo, se pravi, ne
uigrano, ampak na tako, na silo. Ampak potem tudi ni bilo, ne vem, pritiska na to drugo žogo, ne vem, ko pač analizira zadeve, ne. Ali pa, ne vem, imamo težave v razporeditvah, takrat, ko gremo v visok pressing, ali pa, ne vem, imamo težave, ne vem, lahko govorim tudi, moje ekipe so imele veliko krat, zaradi tega, ker sem rad igral pressing, so imele potem težave pred golom, se pravi v prvi coni, igrati ta conski način potrpežljivo, tako, ono, italijanska varianta, ne, samo blokiraj, samo bod potrpežljiv, se bo zgodila situacija, ko bomo vzeli žogo, ne da naredimo prekršek, pa da imajo nasprotnik možnost predložka direktnega, ker vemo, da iz prekinitev je ena tretjina zadetka upade. Ne. Vse, a opažaš kak poseben trend, rečemo, da bi bilo smiselno več trenirati? Ja, jaz se strinjam. Mislim, opažam, kje v fazi branjenja, predvsem to izrazito napadanje žoge, z željo po oduzemu žoge. Ne samo po usmerjenju ali pa po temu, da ti nasprotnega igralca napadeš z namenom, da ga usmeriš, da igra, ne vem, nekam to žogo, ne pa z namenom, da mu jo dozameš. Ne. Tega vidim premalo. Dostikrat pogrešam ta pressing takoj po izgubljeni žogi, kontra pritisk. Kateri nogometaš spozabi, oziroma more trener ga res jih konstantno spodbuja. In kot samo individualna taktika, bi rekel, bolj včasih bi lahko bila boljša, bi morala biti boljša in predvsem v tem v igri ena na ena, v prevzemanju odgovornosti v fazi branjenja. Veliko težavo vidim v prepoznavanju situacij, ker včasih, zdaj sem gledal, recimo sem gledal Roma Leicester in je bilo neka žoga, bila prekinitev, je prišel en igralec od Leicesterja s trenerju in ga je vprašal za neko zadevo, kako da se gibajo, branilec je bil, ne vem zdaj po primku kako. In trener mu je prost gesto mu je pokazal, moreš sam prepoznati, ti ne moreš vseh stvari natrenirati in predvideti vseh situacij. Ne. In tu opažam recimo, da prihaja do tega. Ne. In spet se vračam na tisto, kar so pregovorila, da fanti izvajajo recimo točno to, kar jim ti naročiš. Ne, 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 ne naredijo pa včasih tisto, kar neka situacija zahteva. Ne. In recimo mi smo, ne vem, zdaj, če dam primer, zadnja tekma z Azerbajdžanom, ko sem jaz rekel fantom, da okolikor njihova zadnja obrambna vrsta stoji na 30 metrov od gola ali pa 40, da je treba, kar tudi recimo je ena težava, da se premalo uteka v prazne prostore. Ne. To opažam, to je generalni problem in zelo tudi s treningom takim, ko ga narediš, jih to presiliš, ampak na tekmi ne prepoznajo situaciji, da bi se preveč teži k tej igri v noge. Vsak bi želel žogo v noge. Premalo vidim nogometašov, ki bi napadali prazne prostore in utekali v te. Ne? Recimo, zdaj, če grem še korak naprej. In kaj hočem reči? Azerbajdžan je stal na 20 metrov od svojega gola in so naši napadalci konstantno utekali v prazen prostor, ki ga tam ga ni. Takrat se moraš pojavljati v med prostore. In mi smo en počas zgubili za to, da smo jim to razložili, da so potem drugi počas to dosti boljše izvajali. Ne? Ker je pač tako. No? Vse te fanti, vsak ta tekma je neka nova izkušnja, ampak tu sigurno je potrebno samo nemožnost. Ne? To mora biti ta napredek. A ti meniš, da bi bilo smiselno, da bi model, ki ga igra reprezentanca, da bi ga mal, ali pa vsaj nek določene principe, da bi bilo več sodelovanja med klubi pa reprezentanco, zato da bi pobirali zadevo? Ne, jaz... To je ena taka provokativna, ampak meni je bila zanimiva, mislim, da sem že ene dvakrat vdaje tudi načel to temo. Belgijci so to naredili 15 let nazaj, ne? Se pravi, da so spodbudili klube, da so igrali v modelu
in se pravi z principi, ki je želela belgijska reprezentanca, se pravi kot taka. In posledico, pač, ko danes gledamo, po 15 letih pač jo vidimo zelo dobro. Ne? Ker ponovno, ne, če si ti ves čas navajaš na ene in iste zahteve, principe, znotraj tega zagotovo najdeš potem tudi tisto svojo, ne, ta občutek, da se lahko izraziš, kljub temu, da imaš postavljen nek okvir. Ne. Ampak je pa veliko lažje potem tudi prehod iz kluba v reprezentanco, da ti deluješ, ne, v nekih principih. Ker v času, ko sem jaz, ne vem, bil z Milošem Rusom v reprezentanci, smo mi imeli večinoma časa diskusijo, da najboljši igralci v Sloveniji ne znajo igrati, ne vem, faze branjenja, karikiram. Ne. In kako spodbuditi, rečemo, tudi klube, da bi prisili te igralce, da tudi delajo, ker na evropskem nivoju je pa to nuja, ker če te ne bo delal v brambi, boš imel res velike, velike težave. Ne. Ja, tu spet pridemo do... jaz bom rekel, ko gledam tekme, opazujem tudi, pa se poskušam tudi osredotočiti na vodenje trenerja, ne, na navodila, ki jih daje. Ne. Se mi zdi to zelo pomembno. In opažam, da trenerji poskušajo usmerjati, tudi vidim, se dosti približujejo. Jaz mislim, mi smo imeli tudi zdaj na teh trenerskih seminarjih, dvakrat smo predstavili nek model igre, način treninga. In vidim, da se to poskuša delati. Ne. Zdaj, kaj je en problem, sigurno je ta, da ima ti v reprezentanci ima zbrane najboljše z cele Slovenije, trener v klubu, bom rekel, ima tudi drugače, neka vaja se lahko, če ni izbrana kvaliteta, teže izvaja, pa je treba najti drugačen način dela, ne, ali pa, bom rekel, drugi problem, ki ga vidim, je v temu, da recimo, ki je generalni problem, da to, kar si prej omenil, da recimo dobri nogometaši ne delajo, ne vem, faze branjenja, ali pa, da se jim normalno, vsi klubi seveda želijo tudi od prestopov teh nogometašov nekaj zaslužiti. Ne? In časih s tem, ko se jih v bistvu doživa vati, se jih ne opozarja na napake, ki jih ne delajo, se jim tolerira določene pomenkljivosti tem igralcem. Zgolj seveda v dobri veri, da bi ta fant bil tu zadovoljen, da bi delal tu razliko, da bi se potem en dan se ga valoriziralo. Ne? V bistvu se mu pa mogoče na ta način dela škoda, ne? Ali pa se mu dela škoda, recimo. Ne? In to recimo, ampak to je problem generalen. Verjetno si se tudi ti z njim srečeval v klubih, če si razumeš, kaj sem hotel povedati. Ja, vem, ja. Ne, imaš nekoga, ki je res izjemno talentiran, takega dobro namerno za njega, zdaj normalno ga je treba pravilno usmerjati, se z njim, ne vem, pogovarjati kakorkoli, ker tudi vpliv okolice na te fante je sigurno močen, ampak se ga usmerjati v temu, da mu hočeš dobro. Ne? S tem, ko ga ti siliš v določene stvari, da dela, ali pa si mogoče, ne bom rekel, bolj strog do njega, ti ga usmeriš, ker mu želiš dobro, ker bo to za njega dobro v karjeri. Posledično bo dobro zate kot trenerja, če ga pa ti ujčkaš, pa mu puščaš, da dela določene stvari, on s tem ne napreduje, še vedno dela razliko v ligi, ampak dolgoročno potem nima niti klub, niti on nič od tega. Ne, meni je zanimivo ta del, ne, da dobrega igralca pač bomo pustili, da lahko on razvija svoje sposobnosti, ampak v modernem nogometu, če si prej omenil pač Klopa, ne, pri Klopu se ve, kdo je kje, kdaj more biti tam, kam more biti obrnjen, kam bo igral naslednjo žogo ali pa vsaj ne vem, katere so neke osnovne možnosti. Znotraj tega okvira on že najde potem tudi svoje ideje lahko, ne? Ampak mora se pa vedeti, kje je rizična žoga, pa se je ne sme igrati, pa mora se vedeti, kje se pač lahko igra. Ne? Mislim, na nek tak način. In tu ta odgovornost v igri, ne, se
bi ne učila. Moje izkušnje so bile pač ponavadi take, da igralci po pol leta, recimo moje kitajščine in se pravi zahtev znotraj igre, so ugotovili, da jim je lažje igrati. Je pa res, da je pa dolg proces, da priješ do tega. Ne? Ampak vsen za takega igralca verjetno potem na nivoju, tako si ti imel pač nogometno kariero, je to nujno. Se pravi, ti ne boš mogel danes v modernem nogometu igrati, če ne boš se držal pravil, ki jih ima neka igra v neki ekipi. Ne? Kako je pa tvoje mnenje, rečemo, a si hotel tukaj dodati ali ti lahko naprej? Ne, lahko naprej, ne, se, v bistvu se strinjam. Ne, jaz hočem reči, da je tu situacija trenerja tudi v teh klubih po eni strani zahtevna, ne, ker ti imaš igralca, ki je velik potencial, ne, rad bi ga spravil v člansko ekipo znotraj svojega kluba, da ga drugi klubi ne vzamejo. Ne? In mu bo rekel določene stvari za voljo tega, da je on zadovoljen, mu spregleduješ, kar dolgoročno, verjetno za tega fanta, sem siguren, da ni to dobro. Ne? In potem te pomakljivosti jih vleče naprej. Ne? To sem hotel. Ja, ne, sej, ker rečemo, dansko mi dva snemamo to odajo, včeraj je prišel Žan Žužek ravno ven, ne, vemo, da danes en zelo dober igralec, centralni branilec Kopra, jaz upam, da bo imel isto kariero, da v sponu, ampak je zelo lepo ugotavljal, da mogoče v enem obdobju pač ni bilo potrebno dovolj vlagati, ker je pač bilo dovolj to, kar je, ne, ampak na prigovarjanje, ne vem, enega Dareta Vršiča, ne, je pa bilo to, ok, dejmo nekaj več, dejmo narediti, dvigim to kariero, da zato, da mislim, kvaliteto dela, odnose in vsega skupaj, zato, da šlah imel neko kariero. Ampak zanima me, kako je tvoje mnenje glede odhoda mladih igralcev v tujini. To govorimo o, ne vem, 15, 16, 17 letnikih. Težko vprašanje, na katerega nimam pametnega ali pa pravilnega odgovora. Predvsem zaradi tega, ker to smo imeli zadnjič, ko smo se vračali z ene reprezentančne akcije z svojim štabom, smo imeli eno debato. Kaj je za te fante boljše? Ne? Jaz mislim, da je tako, da vsaka odločitev pri teh starostih mora biti izključno razvojna za fanta. Pomembno je to, da v katero koli pač okolje nekdo gre, je njegov primarni cilj mora biti, da on igra. Ne? Zdaj, z vidika težkih tekem, z vidika mogoče bolj zgoščene kvalitete, je bi rekel, to tudi v redu. Ni slabo. Ne? Je pa to kompleksna zadeva, ker ti menjaš okolje, greš v drugo državo in bom rekel, tu mora vsak sam presoditi. Jaz nimam, dosti razmišljam o temu, ampak da bi imel neko izraženo mnenje, pa da bi rekel, jaz stojim za tem, da ne sme iti, ali pa je prav, da gre, ga nimam. Mislim, da je to vse odvisno od primera do primera, od starosti do starosti. Bolj pomembno se mi pa zdi, če se vrnem na to, ta zadeva, da se nogometaš, ki je bil v tujini in, dajmo reči, se ne uspe prebiti v prvo ekipo, ne? Tega kluba, v katerem je bil. Da on ni, da je ne uspel v tujini, ampak on tu bi mogel imeti potem neko zaledje ali pa nek klub v slovenski prvi ligi, ko torej on konča mladinski staž te neke, ne vem, v Italiji primavere, kakorkoli, in se on vrne in potem tu naprej pač igra. Ne? On pride nazaj v okolje, ampak to ne pomeni, da on ni uspel. On se v neki hudi konkurenci, kjer so prišli nogometaši iz celega sveta, mogoče se ni uspel prebiti v člansko ekipo, ampak je pa on v tem obdobju naredil, ne vem, ogromno kvalitetnih treningov, imel ogromno težkih tekem, ogromno odigranih, ne vem, vrhunskih turnirjev, mogoče je igral to Youth Ligo, Champions Ligo, kar imajo pač te mladi,
In to je to. Pravi, nimam odgovora. Evo, nimam odgovora. Ne, zanimivo mi je pa, če zdaj, ponovno, če pogledam po gostih, ki sem jih do zdaj imel, ne, pa so rečmo potem šli delati kariero v tujino. Mi je zelo zanimivo, da več ali manj so nek profesionalen odnos, govorimo zdaj o tej drugi generaciji igralcev, ki še zdaj vedno igra, ne, so začeli svojo profesionalen odnos nekje pri 15. 16. letu. Se pravi, da so šli v nek dijaški dom, zapustili mogoče neko matično sredino. Zdaj bom rekel, ajde, Žužek mi je mal izpadel tu ven, ne, ampak zelo veliko je teh, ki so začeli zelo hitro sami nase, so morali se pač zanesti, no, čisto tako. In da ob normalno kvalitetnem delu in vse ostalo se nadgrajevali. Mi je pa zanimivo, da praktično, bom rekel, vsi več ali manj, ali pa mogoče ena ali pa dva, da sta mi rekla, ker so imeli pač potem res toliko ekstremno boljše pogoje, kot jih imamo Slovenci, vse nogometa smo se pa tistih osnov smo se pa naučili v Sloveniji, v smislu pač, da imamo dovolj kvalitetne trenerje, je pa res, da je pa primankljaj tist, kar si ti prej pač omenil, pač konkurence znotraj kluba, zato ker pač vemo, ne, dober soigralc te bo naredil še boljšega, ne, ne bo te naredil slabšega, ne, ker te sili v to, da si, da nekaj narediš hitrej, bolj natančno, manjkrat, da narediš napako in tako naprej, ne. Tist, ki je slabši, te pač malce vleče nazaj, ker bo on naredil tokrat več napako in pač prije potem do neke težave. Mi dva sma tekmo odigrala, tako da sma v podaljško. Bi pa še vseeno jaz tu malo te vprašal ene par stvari, glede teh mladih igralcev, glede na to, da si ti šel dosti mlad, mislim, dosti star za obdobje, ko govorimo danes, vsi že mislijo, da pri 21, 22 ne more iti igralec v tujino. Kak si ti doživel, rečemo to, da si šel kasneje v tujino? Si imel kako etiketo, da si že star igralec, ko si prišel ven, ali da si prišel ravno v tistih zrelih letih v tujino? Ne, jaz sem prišel v dobrem obdobju v tujino, ampak jaz sem imel prej dosti možnosti, da bi šel v tujino že prej kot mlajši, ampak je bila moja prioriteta, da končam pravno fakulteto in zato se nisem nikoli odločil za odhod v tujino, preden sem diplomiral na pravni fakulteti in ko sem pač diplomiral, takrat žal Olimpija je šla v sezono, ki je potem ni dobila licence za igranje več v prvi ligi in sem po zimi prekinil pogodbo, sporazumno smo pač prekinili in sem šel na Ciper, tako da ker se je pač takrat Ciper ponudila kot prva možnost in sem rekel, grem poskusiti v tujino in sem šel v teh nekih najboljših letih in sem tudi po moje najboljša, najbolj konstantne tekme igral potem od 28. do 32. 33. In potem sem bil takrat zelo zadovoljen z Van Ortuzisu in v Omoni, mislim, da eno sezono sem celo odigral vse tekme, da ni bilo tekme, katere nisem igral in sem se dobro počutil, tako da nisem imel nobene etikete starega igralca, mislim, ko sem po tujino. Ja, no pač, ker ko se ponovno, ko se pogovarjamo, ne, vsi že želijo, ne vem, da morajo pri 17 imeti profi pogodbo, včasih je že pri 13 bi želeli imeti, ne, in potem vse ostalo in vse ostalo. Ena taka provokativna, še mogoče, preden gremo v tiste malo bolj zabavne vprašanja še. Kak pa ti doživljaš, ker ko igra reprezentanca U17, 17, 19, kakorkoli, ko jaz prihajam na taki tekmi, imam občutek, da so na tekmi recimo nekaj staršev, ampak večina so pa menedžeri. Kako ti doživljaš, rečemo, ker v tvojem obdobju tega ni bilo toliko veliko, ne, zagotovo ne. Ja, ampak to je pač danes, kot treneri spremljamo tekme ali pa nasprotnike ali pa igralce, tako spremljajo agenti, pa tako, mislim, bo rekel, menedžeri svoje nogometaše ali pa potencijalne bodoče nogometaše in to je v bistvu
Grejo, ko bi rekel, v sosledju nogometa, pač to je sestavni del nogometa in jaz mislim, ne vem, se ne obremenjujem s tem, zdaj kdo gleda tekmo, kdo ne gleda, pač vsak, oni so tudi, bom rekel, imajo v športu ali pa v nogometu svojo vlogo, pomembno vlogo in pač se mi zdi logično, da so prisotni na tekmah, kaj če ne na tekmah. Pa imaš ti kaj igralcev zdaj, ko v tujini igra, kak pa z njimi komuniciraš, na kak način funkcionirate? Ja, se slišimo po telefonu, imam dva do tri, torej Mrsetiča v Parmi, samo Matjaž v Interju, Kamenšek Pahič je v Frozinoneju, tako da komuniciramo preko telefona, žal sta prva dva omenjena poškodovana, sta Neymar Setič pač poškodbo gležnja, samo Matjaž kolena, tako da jih zdaj na tej akciji ne bo, bomo videli, kako bo samo Matjaž, verjetno niti za kvalifikacije ne bo, bomo videli, kako bo potem z Mrsetičem za te kvalifikacije, ampak komuniciram, bom rekel, tudi s klubi, tako, ker mislim, da je pomembno, da imaš dober odnos, predvsem zaradi tega, ker časih pride do tega, da mogoče neka tekma izven UEFA-inega termina in če imaš dober odnos, če imaš normalno komunikacijo, se da vedno zmeniti, da ti ga pustijo vsaj za eno tekmo ali kakorkoli. Tako da imam tudi, bom rekel, sem imel fanta iz Liefeldinga, predtem Šeško, da recimo niso nikoli pustili, Bendra, letnik 2-6, pa sem se govoril s trenerjem, da sva se dogovorila, da bi ga za eno tekmo pusti in smo bili mi korektni v temu, da je po odigrani tekmi se vrnil v klub, oni so nam ga popustili, tako da se mi zdi, da je ta komunikacija s klubi zelo, zelo pomembna. S tujimi, ampak tudi z slovenskimi. Moram reči, da jaz moram pohvaliti vse trenerje, s katerimi imam pač reprezentante, pa tudi tam, ker nimam, ker so vedno na razpolago za pogovor, za mnenje, korektni v vsem temu in imam dobre izkušnje. Če se samo nadovežem še na tisto prej, kar smo govorili, da sem velik zagovornik slovenske stroke in mislim, da je slovenska stroka dobra, da moramo verjeti vase in da naše mnenje ni nič manj vredno ali pa slabše od mnenja nekega tujca in da moramo pač ustrajati po temu, da nas bo čim več slovenskih trenerjev delalo in razvijalo igralce, mlade člane, kakorkoli dobro stopalo barve Slovenije tudi v tujini. Od koga se ti največ učiš v Sloveniji? Od trenerjev? Ja. Od tima selektorjev. Kaj imaš največ stika z njimi? Šalim se. Ja, Z čega slovenskega mentorja, tako kot, ne vem, mogoče Mikleviča ali koga drugega? Ne, mislim, Miklevič nam je bil mentor, ja, nam je bil v reprezentanciji, bil mi je tudi trener. Spoznal sem delo Keka in fascinantno je bilo, kako je bil sem, imel sem srečo tudi takrat, ko sem bil trener Triglava igrat proti Rijeki njegovi in so res, oni so imeli tisto obdobje, so igrali enkraten nogomet. Dosti sem navezi, recimo se sem tudi iz navezi z Darko Tomilaničem, tako da mislim, da je dobro, zelo dobro, odlično zastopa barve Slovenije na Cipru in jaz mislim, da treneri moramo med sabo sodelovati, se pogovarjati, izmenjavati mnenja in se dopolnjevati in si pomagati. Kje misliš, da imaš največ pomankljivosti v trenerskem znanju? Kje ti je naslednji cilj, da dviguješ kvaliteto svojo? Po mojem sigurno kondicijska priprava. Te zanima ta del? Zanima me pa predvsem z vidika teh obremenitev in z vidika tega, da ne glede na to, če imaš sodelovca, s katerim 100% zaupaš, je prav, da si tudi sam v to 100% prepričan in da si točno spoznaš v zadevo, katero želi on, bom rekel, ti predlagati ali pa speljati, želiš ti speljati.
To pomeni, da bo šel eno, šel v kondicijo, pa še vse aparature zraven, ko jih potrebuješ za to, da lahko obvladaš celo sceno. Ne, saj vedeti moraš, zakaj se gre. Ne. To se mi zdi sicer nekaj, ne nekaj vem, ampak kakorkoli bom rekel, je to področje zelo pomembno, predvsem tudi v samih obremenitvah, v toku treninga. In mislim, da vložek v znanje sigurno ni izgubljen v nobenem primeru. Okay. Ko si igral, povej mi, kjer igralc ti je bil tist, ki si ga najtežje pokrival? Lahko z imenom pa prijemkom, ali pa lahko ste tip. Ne, sigurno bom rekel Francesco Totti, ko smo igrali Slovenija, Italija, pa od Tottenhema je bil Defoe, ta odličen igralec. Tako da, mislim, zakaj Totti? On, da bi bil ekstra hitrejš, ni bil vredno. Ne, eksplozivan. Prve tri korake, ali kaj? V prvih dveh korakih je bil eksploziven in ni v toku tekme enkrat naredil gibanja, ki bom rekel, da ne bi on dobil žoge. Ne? Torej, njegovo vsako odkrivanje, vsako gibanje je bilo točno z namenom. In je vedno imel rešitev prej. Ne? Je videl rešitev še prej, da je dobil žogo. Tako da je bil neugoden. Okay. Kdo te je pa od trenerja impresioniral, ko si ti igral? Ki me je treniral? Ja. Marin Kovačić, sigurno. Miklavič, Eli Gutman na Cipru. Pa bom rekel Timur Kezbaev v Nortizu. Maš pol kar, si imel dobre mentorje že kot igralec. Ja, v bistvu vsak različen, vsak zelo različen, po delu, po načinu dela, po treningih, recimo Marin odličen v odnosu do igralcev in v vzdušju v slačilnici, bom rekel, ne, Kovačić, Milan Miklavič odlični, bom rekel, treningi na igrišču, Gutman velik psiholog, tudi odličen trener, ki zbaja, pa je imel strogo, mislim, da najbolj profesionalen odnos, strogo profesionalen, izredno strog trener in vsakega tako nekako, če poskušaš vzeti, ampak jaz mislim, da ni trenerja, ki me je treniral, da če ga analiziraš, da mu ne najdeš dobrih strani. Vsakega lahko neko zameš, moraš pa imeti svojo sigurno neko idejo. Ja, ampak nekdo te ponavadi vedno tako, te prevzame, ne, pa rečeš, ok. Ja, sigurno. Če bi želel biti daj trener, bi si predstavljal, da bom tole, ne, ali pa da sem vsaj na nekem tem nivoju. Ja. Sporočilo za igralce in za starše, lahko greš v dva dela, en je on izobraževalen in drug je ta nogometen. Ne, za igralce bi rekel sigurno, da trdo delo in trening in odrekanje sta vodilo za uspeh. In pri tem sigurno, da ne smejo pozabiti na usporedno dejavnost, to je izobraževanje v šoli. Ampak brez trdega dela in brez odrekanja uspeha ni, ker danes se vse teži k popolnosti, izjemen talent ti več ni dovolj za to, da bi bil, bom rekel, velika prednost v temu, da boš uspel kot nogometaš. Mislim, da se teži k popolnosti in je treba za to ogromno delati in se odrekati. Staršem pa, da skušajo otroke spodbujati na njihovi poti in vseeno pušča dovolj svobode pri njihovih pri igranju in dajmo reči pravilno usmerjati in biti bolj dajmo reči potrpežljivi. To zdaj govoriš na izkušnje, ko gledaš najmlajše tekme. Ma ja, ne, tako, govorim generalno, kar vidim od vseh generacij, od najmlajših pa, ne vem, do teh, kar treniram. Ne. Bom rekel,
pot nogometaša je kot življenjska pot, rabiš čas, nič ne gre čez noč in včasih se tudi naredi korak nazaj, da bi naredil dva naprej, ampak predvsem temu treba biti predvsem potrpežljiv in verjeti in spodbujati svoje otroke. To je zelo pomembno, ampak na pravi način. E, bom rekel, s pogovorom, z odnosom, s toplo besedo in tako naprej. Ne jih trenirati ob strani, ko trener daje navodila. Ne? Tako. Ok, smo kaj pozabila, bi kaj želel še posebej poudariti? Ne, jaz mislim, da so bila kar izčrpna, da so imeli tak lep pogovor. Bi se zahvalil za povabilo. Mislim, da je takih pogovorov bi moglo biti čim več, ker bom rekel, sem, to je tudi način, da si lahko neka mnenja, mišljenja, ideje izmenjujemo. Ni vedno nujno, da se vsem strinjamo. Pomembno je, da pa komuniciramo. In kaj bi rekel, jaz mislim, kot sem že rekel, verjeti v to, kar delamo in verjeti v to, da naše mnenje ni nič slabše kot mnenje nekega tujega strokovnjaka. Mislim, da imamo dosti potencijala v slovenskem nogometu, da pa je potrebnega ogromno trdega dela, je sigurno, ker je konkurenca vedno večja in vedno bolj izenačena. Tako da, mislim, moramo biti še bolj samozavestni in še bolj verjeti vase, da nismo nič slabši kot nekdo drug. Nismo pa spet taki fenomeni, da bi lahko kogarkoli podcenjevali. Ampak moramo, bom rekel, to samozavest, po moje, še dvigniti na višji nivo v vseh pogledih. Tudi, bom rekel, v nogometaši in trener. Odlično. Tudi z moje strani je res hvala, da si podelil svoje poglede, mnenja. Enkrat te bomo prosili, da nam boš mogoče malo podelil tudi kake vsebine, ko jih delate na treningu. Sicer tvoj trening, tizga, ko zanima, ne, najde na spletni strani pod zavihkom, na NZS-ju pod zavihkom trenerji, lanski licenčni seminar. Ves čas si govoril prepočas, hitrej, prepočas. Ja, da, ta drugi je bil malo težji, zato ker smo ga snemali in sem potem še enkrat, uživo sem na treningu govoril, pa smo potem, ko je bilo v živo predvajanje, sem še enkrat govoril in v bistvu sem takrat gledal trening in mi je po glavi vedno rojilo tisto mnenje, kaj bi mogli narediti. Sam sem razlagal vajo in tako sem bil mogoče malo na trenutku zbegan, ampak ja. Ne, jaz govorim tisto, jaz sem sicer obe zadeve gledal, v Velenju tudi, ne, je bilo zelo, ja, zelo tako izrazito, ne, se je videlo, da pač ja, ta hitrost, tempo, to bo časovna lukna, v kateri boš ti sprejel, pa odigral žogo, pa našo odločitev, bo verjetno vsako leto manjša, ne, in bo to prav čudež, kako bomo, kam bo to šlo naprej. No. V glavnem, še enkrat upam, da še kdaj zagotovo, mogoče tudi v kaki taki malo širši diskusiji, debati, ali pa ko boš kondicijo naštudiral, te s kakim kondicijskim zdravom povabimo. Ok, hvala ti. Hvala za povabilo in veliko sreče in kratko naprej. Dobro, ja. Dobro. Odlično, okay. Hvala. Zdaj pa še odpiskamo. Ja. Ok, odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra Ogol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa oddaje iz Centra Ogol, ki se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Cast, Apple Podcast, TuneInu, YouTubeu in še kje. Še enkrat pišite, komentirajte, pobrskajte na naši spletni strani. Če so vam oddaje všeč, absolutno všečkajte, delite nas tudi naprej, sledite nas, ker tako bomo lahko še izboljšali naše vsebine. Še enkrat hvala in se slišimo naslednji petek. Uživajte še naprej in lep pozdrav vsem.